morda za marsikoga ne, pa vendarle za sebe osebno vem, kaj sem pač moral prestati v samem dvoboju. Šlo je za popolnoma drugačen dvoboj, kot smo ga bili vajeni do sedaj, se pravi zelo malo vidnih čistih udarcev oziroma izmenjave udarcev, ki bi bili zelo na mestu, zelo statični. Bom rekel, da sem tukaj tako naredil, po mojem mnenju, eno osebnostno rast v karieri, kar se tiče psihične zdržljivosti, se pravi ostati, fokusiram vseh 12 rund. Jaz bom rekel, da fizično mi ni bilo težko, je pa mi bilo psihično težko, kajti biti vseh 12 rund nekako fokusiran na najmanjše napake. Betel je v bistvu zelo, zelo lepo in pa zelo previdno izkoriščal, bom rekel, te proti oziroma napade, tako da v bistvu, bom rekel, z lahkoto je nabiral točke, če bi se odločil za tisti moj stari slog dvoboja, se pravi samo naprej, brez umikanja oziroma brez neke strategije. Morda je bil malenkost bolj nepredvidljiv, kot sem pričakoval na samem začetku, oziroma po tem, kar sem lahko videl, vendar bom rekel, da zelo, zelo izjemoma od nekoder je vzel te njegove levice oziroma džepe, ki so bili za mene vedno znova presenečene, pa vedno znova načenjene, bom rekel, te žučne igrice. Ampak vendarle sem uspel to kontrolirati. Trener me je v bistvu med rundo vedno pomiril z tem, oziroma izbral pravo pot, da smo ostali na pravi poti, umirjeni poti in pa seveda poti, ki pač je vodila do zmage. I'd like to thank the Slovenian people for their support since day one. And to Zavek, he put up a great show. Let me say we put up a great show. And at the end he won, so I congratulate him for that. And for me, I feel the referee was too much on me, but it's the game. Maybe that's how he see it. So we'll get back and see where we go, and we'll get back to the top again. Jaz bom rekel, da nokaut velikokrat oziroma največkrat še vedno do sedaj pride sam po sebi. Zelo nehvaležno je, ne vem, reč, bom pa premagal z nokautom. Ja, lahko. Vse, lahko bi tudi se odločil za takšno taktiko, ampak proti Betu ali bom rekel, da je tukaj šlo za en drugi nivo boksa, ki bi najverjetneje ga lahko doživel tudi sam. Zakaj? Zaradi tega, ker je zelo dober kontraboksar in pa boksar, kateri zna oceniti, kdo kdaj stoji na slabih nogih. Ja, jaz bom rekel, da je to bolj vprašanje seveda za menedžerja, vsekakor pot naprej proti vrhu in pa seveda najprej je pa potrebno strniti te misli, se stabilizirati in trezno razmisliti, kam, v katero smer, vsekakor pa bo to pot na vzgor. Iz priprave ugotavljamo, da bistvo pravzaprav nivo in pa bistvo zakoni, ki jih piše neka, bom rekel, dosedanja znanost, se velikokrat skregajo prav pri meni, ne vem zakaj. Velikokrat je pač tako, da pač vse starejši sem, vse boljše rezultate dosegam. Zdaj ne vem, ali je to pokriva tista slepota in gluhota, ampak vendarle, samo osebno bom rekel tako, da mi je cilj prijeti spet na vrh in to je zgolj en in edini cilj. Vse ostalo levo, desno, do takrat me sploh ne zanima. Vem, da sem pripravljen in psihično in fizično, tako da v bistvu današnji dvoboj je samo potrditev oziroma ena stopnička, ena možnost, da je to veliko bliže, kot je bilo pred tem dvobojem. In samo osebno menim, ne bom se opredeljeval, ko bo prišel ta čas, tako kot je rekel meni Pakijo, da ga obiskal Bogec, bom povedal.